Pozdravljeni, otroci. Ste pripravljeni na uganko ali dve? Pozorno prisluhni in poskušaj najti rešitev. V noči mož ne bo počival. Kaj bo delal? Bo marširal? Igle je zapičil v suknjo. Si bo z njimi krpal luknjo? Se ti že svita, kakšna bi lahko bila rešitev? Čakaj, čakaj. Imam še eno uganko. Glavo ima, noge ima, nima pa repa. Zvije se, zbode te, kadar je kepa. Mislim, da je današnja skrivnost odkrita. To je jež. Z učiteljico Katarino sva med brskanjem po berilu in po knjigicah našli prav zanimivo pesem o ježu. Si pripravljen, da jo spoznaš? Pesem je napisal Gustav Strniša in nosi naslov Jež. Pesem najdeš tudi v berilu na strani 70 in 71. Si sedaj pripravljen, da ji prisluhneš? Ježek, ježek, gozdni dedek, dober dan! Kaj pa delaš? Kaj boš šival, ves s šivankami obdan? Toplo suknjico za zimo bom sešil. V njej bom ležal na zapečku, ko bom mrazek bril. Ježek, ježek, gozdni dedek, vse povej, da tudi mi bomo suknjice sešili, da nas mrazek ne dobi. Pa se ježek v klopič zvije in se zgriča zavali. Ej, takole nosim listje, pa nosite ga še vi. Verjetno si opazil, da se v pesmi odvija pogovor. Kaj misliš, med kom poteka ta pogovor? Ja, res je. Pesnik nekaj sprašuje, sprašuje pa ježka. V pesmi se torej odvija pogovor med pesnikom in ježem. Ježek je tisti, ki pesniku, ki je zelo, zelo radoveden, odgovarja o tem, kaj se dogaja po posamezni kitici, pa si bomo pogledali v nadaljevanju. Kitica torej pravi: Ježek, ježek, gozdni dedek, dober dan! Kaj pa delaš? Kaj boš šival, ves s šivankami obdan? Kaj misliš, kje se pesem dogaja? Ali lahko iz tega besedila odkrijemo? Ja, verjetno se zgodba dogaja oziroma pesmica dogaja v gozdu ali pa nekje ob robu gozda, glede na to, da je pesnik poimenoval ježka gozdni dedek. Pesnik torej gozdnega dedka ježka sprašuje. Kaj misliš? Se ti pesnik zdi nestrpen? Malce pa že. Kar dvakrat pokliče ježka in celo mu da še nov vzdevek, novo poimenovanje. Reče mu: ježek, ježek, gozdni dedek. Je tudi prijazen, saj mu zaželi dober dan. Pa vendarle zopet pohiti in mu zastavi kar skoraj v enem dahu več vprašanj. Kaj pa delaš? Kaj boš šival, ves s šivankami obdan? Ježek je prijazen. Obrazloži: Toplo suknjico za zimo bom sešil. Tako, torej se s toplo suknjico
plašček, jopico, za zimo si bo sešil. In potem reče, v njih bom ležal na zapečku, ko bo mrazek bril. Pove, da bo v njej ležal na zapečku. Mogoče veš, kaj ta beseda zapeček pomeni? Kaj pomeni? To zapeček je ob topli peči. In ob njem bo ležal v tej topli suknici naš ježek. Ko bo zunaj mrzlo. Pesnik še kar sprašuje. Ježek, ježek, gozdni dedek, vse povej, da tudi mi bomo suknjice sešili, da nas mrazek ne dobi. Torej, tale naš pesnik zopet še kar vrta in sprašuje. Vse povej, vse hoče zvedeti od našega ježka. Zakaj? Da si bomo lahko tudi mi sešili suknjice. Pesnik se je verjetno torej tudi bal mraza. Odgovori. Pa se ježek klopčič zvije in se skriča zavali. Ej, takole nosim listje, pa nosite ga še vi. Tale ej nakaže, da je ježek tole kar glasno povedal. Joj, pa še klicaj je tule, se pravi je skoraj da zakričal tole nazaj pesniku. Kdaj pa mi zakričimo? Takrat, kadar postanemo nervozni, kadar nam gre kdo na rahlo že, da ga imamo dovolj. In ravno to je ježek storil. Zvil se je v klopčič in se zgriča zavalil, torej pesniku je pobegnil in se mu umaknil. Mislim, da se ni več želel pogovarjati z njim. Pesmica, torej v teh štirih kiticah, sporoča, kako zelo je bil naš pesnik radoveden. O ježku, ki ga je srečal, je hotel izvedeti prav vse. Občutek pa imam, da tale ježek, gozdni dedek, ni bil preveč vesele volje in se ni želel pogovarjati s tem dečkom. In ga je ta njegova radovednost motila, zato mu je na koncu tudi pobegnil. Seveda, bo pesmica tebi mogoče spregovorila na tvoj način. Tudi ti misliš, da je bil pesnik radoveden? Tudi ti misliš, da je ježek pesniku pobegnil? Ali pa misliš, da se mu je le mudilo na topli zapečak? Pesmica se boš naučil na pamet. Štiri kitice, so to bo zate mala malica. Ne pozabi pa tudi pogledati, kako je pesmica sestavljena. Kakšen je naslov pesmice? In kdo je avtor te pesmice? Se še spomniš? Osebi, ki piše pesmi, rečemo pesnik. Pesmica, ki smo jo poslušali, pa je sestavljena iz štirih kitic. Ko se bomo ocenjevali, ne pozabi tudi na te podatke. Sedaj ti ostane le še naloga za konec. Pesem večkrat preberi. Poskušaj si jo zapomniti, saj te bom iz deklamacije pesmi ocenila. Na kaj moraš biti pri deklamaciji pozoren, imaš zapisano v priloženem miselnem vzorcu. Pa še tole ti prišepnem.
Da bo naloga rahlo lažja, v šoli bi namreč pesmico tudi skupaj ponavljali, sem pesmico prebrala in ti pesmico pripela v spletno učilnico. Tako bo tvoje učenje še lažje. Ampak brez branja vseeno ne bo šlo. Boš pazil, da boš do takrat besedilo znal dobro na pamet, da ga boš lepo deklamiral. Pazil boš, da boš govoril razločno in razumljivo in dovolj glasno, da te bomo slišali vsi. Predstavil boš tudi, kako je pesem sestavljena, kakšen je naslov pesmi in kdo je pesnik, kdo je pesem napisal. Povej tudi, koliko kitic ima pesem. Po branju pesmi pesem ilustriraj v zvezek v svetu besed in pripni fotografijo svoje ilustracije v spletno učilnico ali pošli po elektronski pošti. Ko te bo učiteljica ocenjevala, boš pojasnil, kaj tvoja risba predstavlja in se bova o pesmici pogovorila tudi skozi risbico. To pa še ni vse. V zvezek v svetu besed boš napisal naslov Jež, na dno zvezka pa narisal ježa. Jež ima, koliko bodic smo se naučili zadnjič pri slovenščini? Veliko. Ti pa nariši nekaj večjih bodic in na njih napiši, kaj bi ti ježa še vprašal. Torej, pesnik je ježa začel spraševati, potem pa mu je ježek pobegnil. Verjamem, da imaš tudi ti marsikatero vprašanje za ježa. No, to vprašanje zapišeš na te podaljšane ježeve bodice. Upam, da ti je bila pesmica všeč. Pesmico večkrat preberi in si jo poskušaj čim bolje zapomniti. Svoja vprašanja ježku pa fotografiraj in pošli učiteljici. Kdo ve, mogoče pa ti ježek odgovori.